Lep pozdrav vsem skupaj. Predsednik vlade se bo odzval na vsa dogajanja v zvezi z vloženimi zahtevami za razpis referendumov o zakonih o ukrepu za krepitev stabilnosti bank in zakonu o slovenskem državnem holdingu. V drugem delu še čas za morebitno vprašanje. Hvala lepa, lep pozdrav vsem skupaj. Kot se vemo, Slovenija ne preživlja ravno rožnatih časov, kljub temu pa sta bila dva pomembna protikrizna zakona. Zakon o slovenskem državnem holdingu in zakon o stabilnosti bančnega sistema. Prvič v slovenski zgodovini napadena z štirimi možnimi ustavnimi instrumenti, potem, ko jih je sprejel državni zbor. Nikoli doslej se še ni zgodilo, da bi zoper katerikoli akt oziroma zakon državnega zbora bil izglasovan veto državnega sveta, bila vložena referendumska pobuda sindikatov, bil dan predlog za referendumsko zahtevo državnega sveta ali bili zbrani podpisi 30 poslancev. Tokrat se je to zgodilo prvič. Zaradi tega se je treba vprašati seveda, kje so motivi za takšno nasprotovanje dvema od petih ključnih protikriznih ukrepov, brez katerih Slovenija ne bo izplavala iz krize. Ob tem je treba seveda dodati, da so glede na slovensko veljavno ustavo vse te zahteve in pobude legitimne, da ima vsak poslanec pravice, da podpiše referendumsko zahtevo zoper katerikoli zakon. Navezan je samo na svojo vest in na svojo presojo, kako bodo to ocenjevali volivci. In z tega vidika, seveda formalno, takšne pobude oziroma zahteve niso sporne. Gre pa kljub temu za prvič po več kot 20 letih samostojnega življenja, da je bilo zoper odločitev državnega zbora sproženo vse, kar je pač v skladu slovensko ustavo možno sprožiti za to, da se nek zakon ne uveljavi. Ti pozivi, ki prihajajo v zadnjem času, kako bi se moral še usklajevati, so oziroma tisti, ki naslavljajo se te pozive v zadnjem času, kako bi se moralo zakonu o stabilnosti bančnega sistema in o zakonu o slovenskem državnem holdingu še naprej usklajevati, nekako pozabljajo, da smo se dolgo usklajevali. Malo je zakonov, o katerih se je katerakoli vlada v tej državi toliko usklajevalo, kot smo se usklajevali mi v zadnjih mesecih. Kot veste, smo se skušali uskladiti že julija, ko je bil prvič zakon, skupni zakon, ki naslavlja oba problema, že v proceduri. Takrat sem sklical predsednike in vodje poslanskih skupin slovenskih parlamentarnih strank. Želeli smo dobiti širše soglasje. Na tistem sestanku je opozicija zahtevala, da je treba problema nasloviti z ločenima zakonoma. Vlada je temu prisluhnila. Enotni zakon smo razdelili na dva zakona, na zakon, ki ureja upravljanje s slovenskim državnim premoženjem in na zakon, ki uvaja pogoje za stabilnost slovenskega bančnega sistema. Dogovorili smo se, da bomo besedilo usklajevali in smo ga. Cel avgust so delale delovne skupine, ki so oba teksta usklajevale. V zakonu o slovenskem državnem holdingu je vključenih 12 vsebinskih predlogov opozicije. V tem zakonu je več predlogov opozicije, kot pa prvotnih vladnih predlogov iz skupnega zakona. Zakon o slovenskem državnem holdingu je bil usklajen tudi z OECD-em in je bil revidiran tudi strani skupine, ki je bila tukaj na rednem obisku strani Mednarodnega denarnega sklada. Ta zakon je bil, oziroma izvajanje tega zakona, je bilo tudi stvar pogajanj s sindikati energetike, ki so vložili pobudo za zbiranje podpisov za referendum. Tudi z njimi smo se usklajevali, Ministrstvo za finance in Ministrstvo za infrastrukturo in prostor sta podpisali sindikati dogovor, vlada ga je potrdila, mislim, da smo ga tudi razdelili, ker se je vlada usklajevala tudi o izvajanju tega zakona.
in se uskladila s sindikati. In sindikati so odstopili od pobude za zbiranje podpisov za ta zakon. Skratka, v slovenski zgodovini je malo odločitev, o katerih bi se tako dolgo in tako podrobno usklajevali, kot smo se o teh dveh zakonih. Torej, glede na pozive predsednika države, se treba vprašati, kje je bil predsednik države v času teh dveh, treh mesecev, ko smo se usklajevali. Takrat je bila njegova pobuda in apel k temu, da se ne ruši, ampak da se skuša doseči kompromis več kot dobrodošla in pravočasno. Zdaj so zakon že sprejeta in jih ni možno spreminjati, dokler se ne uveljavlja. In so te pobude odraz pravnega neznanja ali pa slabe vesti. Torej, če se spomnite, nas je to usklajevanje obeh zakonov drago koštalo. Potem, ko smo zaustavili te postopke v juliju in umaknili zakonodajo iz procedure, so bonitetne ocene Slovenije drastično padle. Naše zadolževanje je postalo ne samo draže, ampak tudi vprašljivo. In tem ukrepom, ki so bili takrat pripravljeni, je bilo treba pridružiti še nove, ki jih je vlada sprejela za to, da smo lahko uspešno prodali naše obveznice. Prodali pa smo jih v glavnem na kredo, oziroma na podlagi obljub, da bo ta paket tudi uresničen. Ne samo, da ga je vlada predlagala, ampak da je koalicija dovolj močna, da ga sprejme, in da smo Slovenci dovolj razumni, da vse to tudi veljavimo. Verjeli so nam verjetno zadnjič. Jaz sem na seji državnega zbora nazadnje, ko sem odgovarjal na poslansko vprašanje, podrobno naštel vseh teh 12 vsebinskih predlogov opozicije, ki jih je vladna koalicija vključila, ki jih je vlada in tudi vladna koalicija potem v proceduri vključila v zakon o slovenskem državnem holdingu. Imate to vse na spletnih straneh, lahko vam to še enkrat naštejem, da ne bo kdo mislil, da govorimo o zraku. Torej, nima smisla, da se zdaj še naprej usklajujemo z nekom, ki se pač noče uskladiti, oziroma ki, kljub temu, da je prej izjavljal drugače, danes govori o tem, kako so to slabe rešitve. Vsi imate zabeleženo in posneto izjavo predsednika največje opozicijske stranke, ki je dejal, da bodo zakon o slovenskem državnem holdingu podprli. Doslej ni še nihče objavil, pa bi bilo to dobro. Zdaj, kar se tiče pobude predsednika države glede tega, da vlada zamrzne ta dva zakona, sem deloma že komentiral, podrobnosti so v mnenju vladne službe za zakonodajo objavljene na naši spletni strani. Formalno ta predlog pač ni možen, ker zakona, dokler se ne uveljavi, ni možno spreminjati. In kar se tiče zakona o slovenskem državnem holdingu, se je vlada sindikati usklajevala ne samo o besedilu zakona, ampak tudi o tem, kako bo zakon uveljavljen, kakšni bodo deleži države posamičnih slovenskih energetskih podjetjih in tako naprej. Na tej podlagi je sindikat energetike tudi umaknil pobudo za zbiranje podpisov in referendum. Kar se tiče teh naknadnih predlogov opozicije, češ, da so pripravljeni umakniti podpise pod te zahteve za referendum, če vlada umakne zakone, najprej še enkrat ponovim, da zakon v tej fazi ni možno umakniti, to vsi vedo. In bi bilo dobro, da se pogovarjamo o realnem dejstvu. Zakon ni možno zadržati. Seveda pa je vprašanje tudi, če bile razmere drugačne, in bi se vse to dalo, zdaj kakšne garancije imamo, da bo nekdo, ki še nikoli doslej ni držal besede, tokrat besedo držal. Zgodovina največje opozicijske stranke je stara eno leto, ima pa za sabo dolgo vrsto prelomljenih obljub. Predsednik te stranke, gospod Janković, je
nekaj 100 metrov stran tukaj januarja zatrjeval, kako bodo podprli vpis zlatega fiskalnega pravila v ustavo. Niso ga podprli. Potem je zatrjeval, kako bodo podprli spremembo referendumske zakonodaje oziroma ureditve v ustavi. Niso je podprli oziroma so je pripravljeni podpreti pod pogojem, da se uveljavi leta 2015, kar je slaba šala. Predsednik te stranke je zagotavljal, kako bodo podprli zakon o uravnoteženju javnih financ in mu ne bodo nasprotovali, če ga vlada uskladi s sindikati. Vlada je ta zakon uskladila s sindikati, odstopili so od vseh zahtev, vendar Pozitivna Slovenija tega zakona ni podprla, ampak mu je demagoško nasprotovala. Slišali smo vsaj stokrat pred volilnim časom in tudi kasneje, ko je predsednik Pozitivne Slovenije izjavil, da ne bodo nikoli vlagali referendumov za podpisi 30 poslancev ali jih podpirali. Nekaj dni nazaj se je to zgodilo. Nekaj dni nazaj smo poslušali izjave obeh opozicijskih strank, kako niti ne razmišljajo o vlaganju poslanskih podpisov za zahtevo za referendum, če se bo vlada sindikati uskladila. Vlada se je uskladila s sindikati, ki so zahtevali zbiranje podpisov za referendum o Slovenskem državnem holdingu. Pristojna ministrstva podpisala dogovor z sindikati energetike. Vlada ga je na dopisni seji verificirala. Ampak gospod Janković je vseeno zbiral in vlagal podpise. Torej, gre za dolgo vrsto prelomljenih obljub in veliko vprašanje, ali se je kakšen smisel trati čas in se pogovarjati z nekom, ki ne drži besede. In to v času, ko je časa za ukrepanje malo in ko razmere postaje vse bolj resne. Zdaj, odkar so bili vloženi ti podpisi, pravi in skopirani, za zahtevo za referendum, je bilo vrsto klicev iz evropskih institucij, iz drugih prestolnic v Evropi, pa tudi iz diplomatskih predstavništev drugih držav v Sloveniji in poleg zaskrbljenosti, so si spraševali tudi, kako je to možno, kajti tudi njim je opozicija ves ta čas zagotavljala, da oni pa zagotovo ne bodo vlagali zahtev za referendum s poslanskimi podpisi, da je to v nasprotju z njihovimi stališči, prepričanjem in programi. Tukaj se treba vprašati, glede na to, da gre za, kot pravijo, največjo stranko v tej državi, kakšna je legitimnost vodstva te stranke, ki nekaj zapiše v program. Ta program je sprejet v članstvo na kongresu, potem se po to krši. Program te stranke piše, da ne bodo vlagali referendumov, ne, še posebej ne poslanskih, da so to naredili ne, da bi spremenili program, ne, da bi sklicali kongres ali kakšen drug organ stranke. Kakšna je legitimnost vodstva takšne stranke in kaj to pomeni za slovensko demokracijo. Jaz ne poznam primera, da bi se kdaj v slovenski zgodovini pri pomembnih stvareh to že zgodilo. Seveda je ključno vprašanje, ki se postavlja v tem času, kako bomo zdaj ravnali. Zdaj vlada ali vladna koalicija bo šla za zahtevo glede referenduma o zakonu o Slovenskem državnem holdingu na ustavno sodišče. Kar se tiče zahteve za referendum o stabilnosti bančnega sistema, je stvar pa se, nima smisla več zgubljati besed. Imamo opozicijo, ki ni znala sestaviti vlado, čeprav so išli volilni rezultati na roke. In imamo opozicijo, ki ne zna niti vložiti formalno, pravno, korektno zahteve za referendum, seveda znajo pa biti destruktivni. To pa tukaj pa nimajo kakšnih ovir. Torej, če ne bodo v tem času kakšni od podpisov umahneni, jaz tukaj, kljub temu, da, kot sem že prej rekel, je vsak poslanski podpis po takšno zahtevo legitimen, dokler velja takšno ustavno ureditev, je to pravno formalno nesporno.
kljub temu pa apeliram na vseh 30 podpisnikov, na vsakega posebej izmed njih, da razmislijo o tem, kakšen smisel ima vlaga takšne podpise, tudi še potem, ko se je vlada že dogovorila z sindikati, ki so temu najbolj nasprotovali, ne samo o vsebini zakonov, ampak o tem, kako se bo zakon izvajal z podzakonskimi akti in z ostalimi akti, ki jih vlada ali pristojna ministrstva sprejemajo oziroma so njihovi pristojnosti. Ta dogovor je črno na belem in je potrjen strani vodstva teh sindikatov in strani vlade, ki je to sprejela na dopisni seji. Torej, kakšen smisel ima zastavljati nek zakon, ki je bil usklajevan dolgo, tudi v podrobnostih usklajen in ki zoper katerega je zelo malo konkretnih pomislekov, je pa veliko demagogije. Apeliram na vsakega izmed teh 30 podpisnikov, da razmisli o tem, pravno formalno je to možno še, da umakne svoj podpis tudi zaradi tega, ker nas ta čas, ko se bo najprej referendumska kampanja združila s predsedniškimi volitvami oziroma z politično kampanjo v predsedniških volitvah, potem pa tudi dodatno vnašala nestabilnost v državo v ključnem času, da razmisli o tem, kako bo to vplivalo na položaj države, na naše bonitete in na vse ta prizadevanja, ki jih celo Slovenija vlaga v to, da do konca leta izplujemo iz teh nevarnih voda. Tudi če je imel kdo dobre namene z tem podpisom, se treba zdaj vprašati dejansko potem, kam nas to lahko pripelje. Seveda vlada bo morala, če bo stekla ta kampanja, hočeš nočeš razmišljati tudi o scenariju B. Padanje bonitetnih ocen ne pomeni samo dražje zadolževanje za državo, ampak tudi finančnih institucij, slovenskih finančnih institucij. To bo negativno vplivalo na že itak slabe napovedi glede gospodarske rasti in zaposlovanja. To bo vplivalo na zmanjšanje prihodkov v proračun oziroma vse javne blagajne. In vlada bo hočeš nočeš morala narediti tudi revizijo in nek ponoven skrben pregled teh načrtov za naprej, vključno s tem, kar smo planirali v proračunu. To, kar se bo dogajalo, če bo ta kampanja trajala, bo ogrožalo naš kreditni poroštveni potencial. Prišli bodo nekatere investicije, ki so načrtovane, tudi nekatere, ki so že v teku, ker se razmere lahko strateško spremenijo. In tudi z tega vidika je ponoven premislek več kot na mestu. Torej imamo, kljub temu, da smo v zadnjih tednih že videli neko svetlikanje na koncu tunela, potem, ko je bil uveljavljen zakon o uravnoteženju javnih financ, ki daje rezultate, potem, ko smo dobili pozitivne ocene reformnih načrtov v strani Evropske centralne banke, Evropske komisije in tudi Mednarodnega denarnega sklada, potem, ko je vlada sprejela vseh 5 ključnih protikriznih ukrepov, protikriznih in reformnih ukrepov, potem, ko je državni zbor 2 od teh tudi že potrdil, potem, ko smo uspešno prodali obveznice na dolarskem trgu, se je neka svetloba že kazala na koncu tunela. Zdaj, ti retrogradni procesi zdaj to luč ugašajo in seveda obstaja razlog za zaskrbljenost. Ne toliko zaradi teh 2 referendumskih zahtev, kjer, kot že rečeno, po tem, kar je danes sporočil predsednik državnega zbora, ena ne zadostuje formalnim pogojem in je praktično ni. Druga, upajmo, da do nje ne bo prišlo, tudi če bo, seveda ne bo nič rešila. Bolj skrbi, bolj od samih teh 2 formalnih aktov, skrbi trend, skrbi neka odločitev v ozadju, da se za vsako ceno
ruši te reformne napore vlade, skrbi neko odločitev tam v zadju, da slovenska suverenost ni vrednota, ki bi je bilo potrebno braniti in da je zato možno žrtvovati vse. Skrbijo nekatere napovedi ob teh demonstracijah, napovedanih za 17. november, ki ne dišijo po sindikalnem boju, ampak po politiki. Skrbi prostodušnost, s katero je predsednik največje opozicijske stranke danes razlagal, kako so se sindikati v torek popoldne usklajevali okrog teh referendumskih zahtev, kot da bi šlo za dve stranke opozicije. Skrbi ta politizacija sindikatov, ki je bila danes neposredno potrjena v teh izjavah prvaka pozitivne Slovenije. In skrbi tudi skrbijo dvojna merila, ne, s katerimi se je leta 2010 na nož sprejelo napovedi Zbora za republiko o zborovanjih na slovenskih trgih in ulicah. In seveda merila, s katerimi se razni protesti in demonstracije ocenjujejo danes. Ne. Bilo bi zelo dobro, če imeli tukaj enake vatle pri teh ocenah, še posebej glede na to, da je situacija danes bistveno bolj resna, kot je bila dve leti nazaj. Torej obstaja ta razlog za zaskrbljenost. Večji, ni največji zaradi teh vloženih zahtev, ampak zaradi motivov in razlogov, zaradi katerih je prišlo do tega. V zakonu o stabilnosti slovenskega bančnega sistema je neka določba, ki govori o tem, da kazniva dejanja, zaradi katerih je prišlo do te milijardne luknje v slovenskem bančnem sistemu, ne zastarajo oziroma se zastaralni roki podaljšajo za 4-krat. Jaz mislim, da je to glavni razlog, zaradi katerega nekateri rušijo praktično usklajen zakon, pa so skušali rušiti praktično usklajen zakon. In da tukaj nekdo celotno državo postavlja za talco osebnih ali pa oskih političnih motivov. Zdaj, če je v ozadju pri kom, to sem dejal že zadnjič, motiv, ta motiv, da ruši to vlado, ne, naj povem, da vsa ta destruktivnost koalicijo zgolj krepi. Nobena od koalicijskih strank se ni pripravljena pridružiti tej pogumni, destruktivni politiki. Zagotovo, ne. Nobena od manjših koalicijskih strank seveda tudi ni za predčasne volitve. Iluzorno je pričakovati, da bi Evropska unija podprla kakršnokoli slovensko vlado, v kateri bi bila ekstremistična stranka, kot je pozitivna Slovenija po teh potezah. Torej, če ima kdo tukaj neke politične kalkulacije, potem jih obračal popolnoma napačno smer. In bi bilo dobro, da se za trenutek ustavi in se vpraša po ceni, ne, ki bomo vsi plačali za to, da on napačno kalkulira. Zdaj, gospodje iz pozitivne Slovenije so imeli vso možnost, da se stavijo vlado. Slovenska demokratska stranka in tudi nobeno teh strank, ki smo danes v koaliciji, jih ni ovirala. Niso bili sposobni tega. Niso sposobni očitno tudi konstruktivnega sodelovanja. V prejšnjem mandatu v prvi polovici leta je Slovenska demokratska stranka, ki je bila v opoziciji, predlagala, mislim, da 70 protikriznih ukrepov v prvem paketu. Od sedanje opozicije smo, mislim, dočekali dva zakona v tem času. Eden se ukvarja s policijskim redom na športnih prireditvah, drugi pa z vračanjem privilegijev tistim, ki imajo nadpovprečne pokojnine. Nobenega protikriznega zakona, nobenega reformnega ukrepa, ničesar v tem času ni bilo od te opozicije. Ne. Vendar smo se s tem sprijaznili že spomladi, ko sta bili prvi dve besedi prelomljeni. Dokončno julija, ko
smo jim šli zadnjič na roke in to za drago ceno, ki smo jo plačali vsi. Torej, ne pričakujemo pomoči, apeliramo pa na to, da se Slovenija ne ruši v tem času. To nima nikakršnega smisla in kot sem rekel že prej, to tudi ne bo pripomoglo k temu, da se kakšna politična kalkulacija izide. Ne. Ima to ravno obratne učinke, zato boljš, da tisti, ki se s tem ukvarjajo, nekoliko počivajo. Se kakšno vprašanje? Hvala. Vera Lađić, Pop TV. Torej, v izogib tej celotni ceni, ki bomo plačali vsi, o kateri govorite, me zanima tole. Tehnično je do torka možnost, da umaknejo svoje podpise, apelirate tudi na teh 30 poslancev, hkrati pa smo slišali danes opozicijskega prvaka, ki pravi, imate njegovo številko, pripravljen se je še usesti in recimo temu rešiti to problematiko. Ali to izključujete, to možnost? Jaz sem prej dejal, koliko besed je bilo in obljub je bilo prelomljenih. Torej jaz ne izključujem nobene možnosti, se pa sprašujem po smiselnosti pogovarjanja z nekom, ki ne drži besede. V zadnjega pol leta je bilo to petkrat, šestkrat dokazano na zelo, bom rekel, pomembnih odločitvah in primerih. In za to, kar predlaga predsednik države, tudi ni treba sedeti skupaj, kot že rečeno. Zakona ni možno zadržati. Zakon se mora najprej veljaviti, pred njih lahko spreminjamo. In glede na to, da je vprašljiv v tem trenutku samo en zakon, to je zakon o Slovenskem državnem holdingu, ker glede zakona o stabilnosti bančnega sistema pač referenduma ne bo in bo drug teden uveljavljen. Predlagam najprej, da vsi, ki govorijo o tem, preberejo dogovor med vlado in sindikati energetike. Tam je celo do podrobnosti vlada popustila glede izvajanja tega zakona, glede privatizacije slovenskih energetskih podjetij in drugih podrobnosti. Jaz mislim, da noben tega sploh ni prebral. Ne. V tisti vnemi, da se vlado blokira oziroma da se Slovenijo blokira s temi zahtevami, enostavno sploh noben ni prebral tistega dogovora, ker je bilo vsem očitno v interesu, da dogovora ne pride. Torej, kar se tiče tega pogoja, je izpolnjen in lahko podpise umakne vseh 30 poslancev. Samo to bi se še navezalo, je delno na tole zaokrožilo danes, da ste že pozvali nekako, da se obeta poziv z vaše strani, torej z kabineta predsednika vlade, Zorana Jankovića na sestanek. Je ta politična volja zares obstajala ali gre za dezinformacije? Zdaj, nobenega takšnega poziva ni bilo. Še kako vprašanje? Hvala lepa. Hvala.